So ne bi mogli žob 8 začet. Se, folka tudi ni nobenega, ne? Ko pa, če sva narobe navigacijo ne štimala v avto? Le, jaz te glih ne opisuje, ne? To se lahko vsaka naredi, veš? Koj pojsa, mislite, da sta na Pankrok Holiday, ali ko? Ne, bo pa Pankrok Holiday 1,5 warm-up koncert in sicer v soboto 4. aprila v 9. zvečer. Roka je pa debeli predsednik, The Hoax program, pa gužva v bajt. Ko pa bo na muč? Na muč! Na muč!